scorsi mi ha pomoso. So now that I found what I was looking for, I'm shining a light on the dark that I was coming from. Turn on the light for myself. Mnogi kadu gaja ludiki, ko ste opazili neko razliko. Bolj crispy slika je, lepša kvaliteta kamere, zakaj? To je en razlog, zakaj nismo prejšnji snemali. Kiki si je razbil telefon, si je kupil novega in lahko snemam v nulu. Lete to, lete to, lete to, kakve slika je. Kupil sem si Samsung Galaxy 22 Ultra, ker tudi telefon je prav nared za snemanje. Prejšnji teden smo bili na fajti Pero Martić vs. Franko Bajcek. Ste gledali, niste gledali? Če ste gledali, Ludeki, tak sta se tepla, da bi še Kiki z levoj bolj premagal. Šov je bil, ne? Samo, pridi, primi malo. Tak, primi, samo da reči tako. Evo, če bi Kiki tako naredil, ha, pa če ti bi troflo, te bi ubilo. Če bi te pa grešil, bi pa pljučnico dobo, pa bi te glih tako ubilo, tak da. Kikijo šus je desetkrat bolj močni, tak da. Kjeri se upam iti s Kikijom, te se pridi, pa zrihtamo pogreb. Malo ti za furama iz Bistrce, kjer smo misla prodati Sanin telefonček. Ja. Pokaži. iPhone 11. 11 Pro je, ne? 11 Pro. Ja, zaenkrat je še na voljo, ampak ko bo to ti video naložen, ne vem, če še bo gor... Pač, če še bo, sploh probaj, kontaktiraj naj, napiši Sanji na Instagram ali pa na Facebook, pa jo vprašaj, če še ima telefon. V glavnem, mija smo zdaj bila v Bistrci, pa smo mislila telefon prodati, ne? Za 400 evrov smo ga mislila prodati, zaradi tega, ker pač ima eno prasko spredaj na ekrani in ker nima škatle. Ker drugač taki telefon je vreden še vedno 600 evrov, če nekaj malo več. In človek pa da prije tam v Bistrco in ko prije tja, reče, ki imata pa škatlo, smo pa rekla, ja, nimama, ne, glih za tega smo znižala ceno na 400 evrov, ne. In ga ni vzel, poveja pa nama je, zakaj rabi škatlo, ker tudi ljudi kupijo telefone, imajo neki v Maribori poslovalnico prav za telefone in prodajajo kot novi telefon, rabljene telefone. Tako da ljudi, ki pazite, kak kupite v Maribori, ker očitno prav poslovalnice petrigajo na tak način, ker je mislo spolirati Sanin telefon pa ga prodati kot novega, ne. Ja, ampak zdaj to ni naredil, ker še imamo vedno rabljen telefon. Ljudi, ki... Škatle nimamo, če kaj rabi, napiši Sanji, če še ga bo imela, pa rade volje prodama telefon za 400 evrov. Mogoče še lahko kaj zmenimo, če priješ ti iskat ga k nam, pa je to to. Zdaj pa ne gremo domov, ne, prazni rok. Mogoče smo pa komu rejšla, zdaj le življeje, da nov dal Jurja za telefon, ko je v bistvu vreden še 400 evrov. Mogoče, da veš. Ludeki, lejte, ki smo, z kakem avtekom se furamo. Kaj imaš novi avtek? Pa lejte, to je muziko, ne? Lejte, to na USB ključki ima Lukas muziko, notri v Lamboti. Bang. Rank. Ti tak nja znaš voziti, a ti vozi prek pilota, ne? Ker zdaj Luka Liama ni doma, da bi te vozil, te pa a ti vozi, ne? Ker drugač sedeš, tisti je tvoj, ne? Oni, so voznikov, sedeš je tvoj. V toti voznik je pa ponavadi Liam, ne? Ja, točno tak, tisti je ponavadi tvoj, ja. Liam ima pa pod totiga, neko fura. Ma pedalo, ma gasa, ma vse. Lejte, kaj čejte, ma radio na USB, zdaj sem da USB un zel, baterijo kaže, koliko je polna, pravljice lahko gor poslušata, lahko poslušata vse. Ma ta komande gor na volanah. Lejte, vrate, lejte, vrate, lejte, vrate. Stisneš. Pa se odprejo, kaj si nor gor se odprejo, vrate. Ko pravi Lambo? Mata svojega Lambota, Piccolino, vija mata celo garažo, avto, več ko ati pa dedi, Piccolino. A ja, veš, kaj si še pozabil, Lukas? Lučke si pozabil, prežgat, lej. Headlights. Evo, lej. Headlights. Dobro, muzika je tule nadzaj taka opasna, da kar fleksamo lahko z dotem avtekom. Grema. Skor si me povozo. Mamica me vozi. Lambo. Tak, pa smo domov prišla. Smo domov prišli. Shit. Lukas je šel spančkat, ne? Ja. Mi dva pa. Se ne. Umeknite se, umekni se tule. Pirček, to je prevre. V glavnem, tole še niste videli. Sedež na zuna, balkonček izrihtan. Samo steklo še čakamo. Samo steklo. Delavci so rekli, pobrali smo mire. Pridejo, steklo namontirajo. Pa je tau.
pa bomo vam pokazali, kako to lepo izgleda svetovno zunaj. Ampak ne prej, dok ne zmontirajo. Se vete, kak je Kiki ne pokaže, dok ni vse dokončano, tako je treba. Ja, no, vse sem pokazal, ja, samo pač v davčega. Odbližil še pa ne. Zunaj pa vročo, danes je 30 stopin. Jaz kuma diham, zdaj, ko smo iz prehoda prišli, sem zagorel. Sanja je zagorila, pa šla delat južnico, ne? Kaj daš? Jaz vedno gorim. A, ti vedno goriš. In njega pa boljšega čez domače solatke. Oh, lete to, kak je lepi perek iz zeleni. Kaj rečeš na domačo solato? Ha? Ko je Kiki nabral? Še bolj bo dobra. Da vidimo. Še bolj bo dobra, zato, ker sem jo jaz nabral. Ko je sladka. Ja, ne? Skor tako ti. Aha, ne, jaz sem bolj sladki, prema. Se pravi, zdaj pa treba malo soli dati. Ritka na noge, bravo! Še. Na Ritko pa na noge, ajde, Liam. Na Ritko pa na noge. O, pa na koleno, pa na noge. Ajde, hitro. Tup, pup. Wow! Bravo! Bravo! In spet smo na sprehode, ki ne? Ampak tokrat je Liamček zravno. Oh my god, zdaj pa ti pa lahko samo obračaš, ne? Ti pa sploh atijo gadalinca ne rabiš. Ti imaš pa izpit že naredke, a češ, ne? Mami, veš to? Le to. Lega. Kaj še mama rekla? Ponosna sem, da ima moj 3-letni otrok prej izpit ko jaz. Adio, se vidimo v življenju. Tak, kam pa zdaj gremo? Pod sotke gremo, malima dvema, kam gremo šli, Liamček? Gremo v Ljubljano, ha? Ki ima največjo izbiro, smo zadnjič bili? Primar! Jej! Zadnjič smo zapravili. Pa je zaproke, ker prerastejo. Zagrebo! Ja. Zagrebo! Po ceni. Si predstavljaš, lani smo, čakaj, ni lani, jo jeseni, ko smo dali, ja, jesensko kolekcijo cot, smo fuknala vun 300 ali 400 evrov samo v Primarki, ne, zdaj pa si predstavljaj, če greš kjero drugo trgovino, Jurija po tamalem za dva, pa si ti, ja, nor. Smo že, kaj fajn ti gre, ko greš tak gor, na toj strani bom prijemo, le. A few moments later. Kak je vročo, kaj si ti, Anor, nabavili smo vse, kaj smo rabili. Kufa ram je paun, denarnice so prazne. A, balonček imaš, superca. On tudi ima balonček, taki mali, a je teta dala v trgovini. Mi smo doma. Malo sem prehlajen. Zuna se večeri, sonče gre počasi dulta. Kiki je šel malo na telefončeka, ne? Kjeri poznate kripto? Kripto je vedno bolj popularen. V današnjem cajti vsi vlagajo v kripto. Eni bumbari vlagajo cele svoje življenjske prehranke v to. In kaj se je zgodilo včeraj? Včeraj je bil propad kripta. Vse je šlo sup dul in je vse skup propadlo. Oziroma, ni propadlo, ampak je cene so šle navzdol. Ogromno ljudi, ko je zastavilo svoje hiše, zastavilo 100 tisoč, 200 tisoč, 300 tisoč evrov, je zgubilo vse. Evo, ta mali so prišli gor, so se našpilali. Mali so se našpilali zuna, zelo so prišli gor, so me glih zmotli, ko sem govoril. Jaz pa Sanja smo padla v kripto, kjeda smo mi začeli s kripto? Eno leto nazaj? Eno leto nazaj. In kaj smo naredila, takrat smo vložila 3000 evrov. Kako te moram gledati? Tu vnotri. Drugi telefon. Najna glavna kriptovaluta je Dogecoin. Ja, Doge for life. Mišice pa tako je to. In ja, tako sem rekel, zdaj ko je bil padec, smo na zgubi 1500 evrov. Ni glih vulko tak, da bi rekel zdaj, da smo zgubila hišo ali pa zgubila pa 1 milijon evrov, tako so eni zgubljali, ko so hteli se obejsi danes. Kaj je Kiki naredil v takem propadi, pa Sanja vložila smo še enega Jurija zravno. Kiki gor pogleda na kripto. 700 evrov plusa. Če keda ni boljši vloži, naravo kripto je to vzele, ko je vse skup padlo na nulo in raste počasi navzgor. Nismo milionari, tako sem vas malo zavedal z naslovom, ampak mogoče pa bomo milionari, kaj veš, Kiki pa kripto. Slabo gre skup, ker lahko gre Kiki izgubi vse denar. Pa ljudi, ki tudi ne bomo nehali snemati, snemali bomo skaus, zadnjič nismo snemali, ker je Kiki stal ko telefon, zema nuviga, tako ljudi, ki fajn bote, veliko se smejte, vidimo se naslednji teden v soboto, uživajte, fajn se vete in čau, bye bye. So now that I found